Zdravo, Urška tukaj. Danes imam za vas francetov hlebec. Pripravila sem ga kar iz te mešanice moke, ržene in pšenične. Dodala sem mu pa še ovsena semena. In kaj fajn diši. Poslušaj, kako škripa. In kako je mehak. Tale zmes ima tudi že dodan kvas in pa sol, tako da ne rabite ničesar drugega dodajati. Mi bomo pa dodali še kosmiče. 500 gramov moke. Dodamo 320 ml vroče vode. In posuzgnetemo. Najprej gnetemo na srednje nizki hitrosti, da se moka in voda povežeta, potem pa zmanjšamo hitrost na minimum in testo gnetemo približno 10 minut na najnižji hitrosti, da se lepo beljakovinske vezi raztegnejo in tako bo naš kruh lepo kuhast. Ko se začnejo tvoriti takšne nitke, pomeni, da je testo dovolj sneteno. Na koncu gnetenja dodamo še čisto malo olivnega olja, in počakamo, da se olje vgnete. Evo, pa smo. Testo vzamemo iz posode. Posodo operemo ali jo zamenjamo za drugo. Posodo čisto malo napolnimo, toliko, da se nam testo ne sprime. Iz testa oblikujemo kroglico. Testo pokrijemo, da se med vzhajanjem ne izsuši. Zdaj ga popustimo, da vzhaja do dvojnega volumna. To je lahko pol ure ali 45 minut, odvisno od tega, kako toplo imamo v prostoru. Vzhajamo testo, zvrnemo na pult, ga malce nežno raztegnemo, dodamo malo ovsenih kosmičev, in testo oblikujemo kroglo. Pomokamo si košarico, v kateri bomo vzhajali kruh. Jaz uporabljam kar pirino moko, lahko pa uporabite tudi drugo. Ker nimam rada preveč pomokanega kruha, bom odvečno moko takole stresla ven. Še malo znategnemo tole testo, da potem, ko zvrnemo testo v pekač, da bo napeti del postal lepo napet zgoraj. Spet pokrijemo testo. Nastavimo pečico na 240 stopinj Celzija, ogrevanje zgoraj in spodaj. In jaz bom pekla kruh v lito železni posodi, zato segrejemo tudi posodo. In ta čas, ko se naša pečica ogreva, pustimo, da vzhaja testo. Evo, testo je vzhajano. Glejte. Pazimo, da testo ne vzhaja preveč, ker bodo potem luknjice neenakomerno razporejene. In pa lahko se nam sesede med tem, ko ga bomo zvrnili v pekač. Vroče. Posoda mora biti močno ogreta. Običajno je potrebno pečico s posodo segrevati dlje časa, ne? Takrat, ko pečica že napiše, da je ogreta na 240 stopinj, ampak še kakšnih 50 minut več. Posodo potresemo s koruznim zdrobom. Lahko uporabimo tudi pšenični zdrob. Lepo nežno, da se ne sesede. Zarežemo kruh oziroma testo, da nam kruh med peko ne poči. Kar globoko zarežemo. Hitro pokrijemo in ga damo peči. Tako, kruh se peče približno 45 minut. Pa poglejmo, to je najbolj
razburljiv del, ker ne veš, kako bo izgledal. Oh, kak je lepi. Kruh ohladimo obvezno na rešetki. Ne pokrivamo ga, da bo potem skorica lepo hrustljava. Kako vemo, če je kruh pečen? Če potrkamo, votlo zadoni. Kaj bi diši. A ga prerežemo? Kaj smeji se mi? Lej to. A ni lep? Še kadi se iz njega. Dober tek. Manjka samo še maslo. Hladno maslo in topel kruh.